Beletrina v živo. Lepo pozdravljeni v Beletrinini knjigarni, kjer se bom danes pogovarjala z doktorico Katarino Marinčič, literarno zgodovinarko, prevajalko in pisateljico. V profesionalnem življenju ste doktorica, ne? Sicer pa pisateljica Katarina Marinčič. Tako. Vam čestitam za vaš najnovejši roman Ženska s srebrnim očesom. In glede na to, da v tem vašem romanu preberemo, verjamite mi, nihče nima manj občutka za literaturo kot kritiki in literarni zgodovinarji. Njihovo temeljno poslanstvo je banaliziranje in schematiziranje. To so ljudje, ki nekako vedo, kaj je pisatelj hotel povedati. Bom kar vas vprašala, kaj ste želeli povedati, poročiti s tem romanom, da ne bomo drugi pametovali. Najprej bom vse malo pokomentirala ta citat. To seveda ni, bi rekla, nekaj, kar bi jaz izrekla takole v takile situacije, ali pa kadarkoli nasploh, to je nekaj, kar izreče v eni določeni situaciji moj junak, ki je sicer tudi po poklicu pisatelj, ne? Tako da bi rekla. Zdaj, kaj sem hotela s to knjigo povedati? Po eni strani je ta knjiga pravzaprav moj poklon domačim krajem. Tega morda ne bo nihče opazil, pa zato povem tako, bi rekla, eksplicitno. To je v bistvu en nabor prizorov, dialogov, ki so me pritegnili prav med, kaj vem, sprehodi, izleti po okolici kraja, kjer živim, to je Homec pri Kamniku, torej pokrajine so sicer fiktivne, ampak navezane na to konkretno pokrajino. Hotela sem pa seveda skozi zgodbo tega junaka, ki je, ne bom zdaj povzela, da ne kvarim morebitnim bralcem, pač veselja s spremljanjem zgodbe, povedati, kako pravzaprav en povsem običajen, relativno dober človek gre skozi eno preizkušnjo, ki sprva mogoče ne učinkuje kot nekaj zelo prelomnega, velikega, ampak ga pač pripelje na neko drugo ali pa novo stopnjo v življenju. To je zdaj zelo enigmatično povedano. Ja, ja, ampak tudi knjiga je enigmatična, ne? Ja. Tako zelo, da je preprosto nisem odložila, ko sem jo začela brati, ker sem želela prebrati do konca. Seveda ne bova izdali, ne? Ja, sej knjiga morda se na mestih komu bo zazdela kot kriminalka, upam, ne? Vendar žal moram reči, da ni, ne? Tako da ne bo bralec preveč razočaran, ampak kakorkoli. Ja. Z lahkoto sem si ob branju predstavljala tudi filmsko uprizoritev tega vašega romana, ali pa bom rekla kar nadaljevanko. Ja, te pripombe sem pravzaprav zelo vesela, pa mi je nekako zelo blizu. Ko sem tole pisala, sem se verjetno prvič pravzaprav, odkar pišem, zavedla, da pravzaprav to, kar spravljam na papir, prihaja iz vidnih vtisov večinoma, ali pa tudi iz slušnih vtisov, ne recimo iz prebranega. Mislim, da tako ali drugače za vsak prizor skoraj, za vsako sliko v tej knjigi lahko trdim, da je to nekaj, kar sem v resnici videla. Ali pa, da so dialogi nekaj, kar sem v resnici slišala. In pravzaprav sem si večkrat med pisanjem tele knjige rekla, ko bi bila drugačnih talentov, ko bi imela to možnost, veliko lažje bi mi bilo kot tole napisati, posnet, če bi lahko. Ne? Ja. Ja, dejali ste, da ste pisali to knjigo tudi ob prisluškovanjih in opazovanjih vaših krajev, vaših ljudi. Kje pa je vzkliv glavni lik, pisatelj, seveda se sama ponujem. Ja, glavni lik je deloma tudi avtobiografski, ampak na en tak zelo bolj zabaven način, no, to je neka bolj hec z moje strani, če tako rečem. Drugače pa poznam nekaj mož, kot je Emil, ne, ki se recimo bi rekla, ob vzglednem družinskem življenju včasih radi umaknejo na kakšen samoten, tudi kolesarski izlet, pa tudi vem iz pogovorov s temi pravzaprav prijatelji, da med takimi izleti velikokrat tudi kaj premišljujejo, globljega se vzamejo čas, tako da, kaj ne rečem, iz resničnosti, no? Kot jo jaz vidim, seveda. Iz biografskega romana Joži, o Jožici Avbelj, sem potem povezala, da ste iz družine pisateljev, kulturnikov. Koliko vam je to dalo v življenju? Oh,
To mi je dalo pravzaprav vse. Mislim, da obe sestro, Barbaro King Samobor, lahko tako rečemo, da smo pravzaprav zrasli iz tega. Ampak moram reči, da to so verjetno stvari, ki so bolj na neki osebni ravni. Jaz mislim, da moj oče, kakršen je bil, bi enako pozitivno vplival na svojo družino, na svoje hčere, tudi če bi bil v kakšnem drugem poklicu, ne? Če bi bil recimo, ne vem, arhitekt ali kaj takega. Mislim, da bolj tist, kar je mene na najboljši možen način, bi rekla, zaznamoval za celo življenje, je bolj ena taka temeljna prijaznost staršev in res lepi odnosi v družini. To. Ste si ti teh vprašanj o družini, o očetu? Ne, sploh ne. Sploh ne. Veliko krat so me tudi spraševali, če je težko biti v senci pisatelja očeta, ki je bil precej priznan pisatelj. Pa jaz smeraj rečem, če že to metaforo uporabljamo, to je bila senca enega lepega drevesa na poletni dan, ne neka grozeča senca v ozadju. Ne, tako. Kako pa je biti v senci nagrad, ki ste jih že prijeli za svoje pisateljsko delo? Vemo, da ste dobitnica Kresnika, pa Fabule. Ampak vsak roman se povretno piše na novo. Ja, jaz moram reči, da veliko krat mi tudi kakšen znanec dobronamerno reče, če pišem nov roman, ne, držim pesti za nagrado, pa si rečem, ne, to nikoli, mislim, da tudi tistim, ki jih ne dobivajo toliko, tistim, ki jih dobivajo manj, ne pomeni v resnici nekega izhodišča za pisanje. Ne. Pišeš, če pišeš s srcem ali pa s pametjo, kot skušam pisati tudi jaz, poleg srca je tudi razum zelo pomembna stvar, pišeš iz nekih globljih vzgibov, iz nekega globljega prepričanja. Nagrade so koristne za knjigo, ne za pisatla, po mojem. Ne? Koristne so zato, da knjiga pride morda do več bralcev, do večje publicitete. To, za pisanje pa to nima nikakršnega. Vsaj za moje, ne? No? Ne bom. In če se vrneva k pisanju knjige Ženske s srebrnim očesom, zelo zanimiv slog je, mnogo poveste tudi med oklepaji in s citati, pa navezavami na zgodovinske dogodke. Ja, tega občutka sama niti nisem imela, da se zelo kaj pogosto navezujem na zgodovinske dogodke. Oklepaji so pa bliže od nekdaj moja slabost. Tako da, zdaj sem, bi rekla, v zadnjih letih deležna bila res zelo, bi rekla, razumevajočih lektoric, kar je zelo pomembno dejstvo, ki so znale moj slog nekako tudi upoštevati, pa mi teh oklepajev niso preprečevali. Mislim pa, da je to na nek način moj način razmišljanja. Prej ste omenili mojo drugo zelo ljubljeno profesorsko službo. Mislim, da je ena od mojih glavnih profesorskih napak, da ko razlagam, vedno znova urivam neka dodatna dejstva, pojasnila, pa včasih se že sama zavem, se mi ne morejo slediti. V literaturi imaš seveda čas takšno manjero, ker to je manjera počistiti pol do neke mere, pa pustiš morda sam tiste oklepaje, ki se ti res zdijo nujni. Zdaj, citati tukaj, kolikor se jih jaz spomnim, ne, parih je iz, ne vem, francoske literature, nalašč tudi malo v originalu, ta moj junak je pač izobražen, ne, in zna se francosko. Zgodovino, literarno zgodovino. Ja, pač izobražen je, ne, in pač v tem je recimo pa dejansko podoben men do neke mere, da se pač zanima za francosko literaturo konkretno. Ja. Ker se knjiga dotika tudi plasti življenja, ki niso samo zemeljske, vas bi zdaj vprašala, kako vi lovite misli, telo tega junaka, ne samo zemeljsko, kako so bilo v vas? Ali je to preveč mistično vprašanje? Ja, zame je najbolj, mislim, za moj občutek je najbolj preveč mistično, ja, za koga drugega ne bi bilo. Jaz moram reči, da z nobenim svojih junakov, razen morda z junaki prejšnjega romana, Šlimanom, Pačepo in Karlom Majem, ki so resnične osebe, nisem, bi rekla, tako poglobljeno živela, da bi me spremljal ali kaj takega. Bolj ga skušam svojega junaka razumeti. Čist, še enkrat rečem, bolj na racionalnem nivoju kot s kakšnimi, ne vem, globljimi mističnimi povezavami. Seveda je pa po drugi strani res, da nas junaki, ne, če se nam tako porodijo, verjetno na nek način sami pokličejo, toliko misticizma pa že. Ne. To so stvari, ki jih najbrž
zaznamo nekje okrog sebe, pa jih drugi ljudje ne, pa mi pa to prikazan, ki potem postane junak, nekako zgrabimo in vzamemo za svojo. Ne? Ker ste tudi profesorica na filozofski fakulteti in prevajalka, dan pa ima samo 24 ur, ne? In leto toliko dni, ja. Kot za vse ostale. Kdaj pišete? Ja, to je tako. Prevajalka, vas bom takoj popravila, sem res v minimalnem obsegu, torej moj opus je res tukaj čisto neznaten in niti ni vzel veliko časa, čist tako. Glede drugih dveh poklicov, ki jih pa res bi rekla, skoraj enako imam rada oba, pisateljskega pa tega učiteljskega oziroma profesorskega, bi pa rekla, da se na en zelo idealen način dopolnjujeta. Bom zelo banalno povedala, če bi hotela živeti od svojega pisanja, bi bila prvič prikrajšana za en čudovit, bi rekla, odnos s študenti, za stike z mladimi ljudmi, to ni bilo zdaj banalno. Banalni del je pa v tem, da bi morala, če bi hotela, približno toliko zaslužiti, kot zaslužim s svojim poklicem, tem temeljnim, za katerega sem plačana, vsako leto izdati 600 strani dolg roman. Mislim, da je boljš, da učim francosko književnost, več koristi od tega. Če opustim vse druge, ne, kdo bi to še tiskal. Pišem za dušo, ne za denar. Ni prav, da tako rečemo. Ne. To je narobe in zgrešeno, ampak v mojem primeru je to dejstvo. In zato tudi pišem res takrat, ko bi rekla, me nek junak pokliče. Ne. Voilà. In ko sva že pri junaku, da ne bom povedala preveč, kako se roman konča, ker res vleče sam po sebi. Kako bi vi opisali ta konec? Spomnim se, da ste, mislim, da ob izidu prikrite harmonije rekli, da pogum za srečne konce pride z leti. Ta konec je odprt. Ja. Ta konec ni nesrečen, ne nesrečen, bi jaz rekla. Ne. Je, bi rekla... Kliče po nadaljevanju. morda. Ne vem, jaz bi rekla, da ta konec je, zdaj, ali se vam bo zdel, ali se bo bralcu zdel slab ali dober, ne bom rekla srečen ali nesrečen, je verjetno odvisno od bralčevega občutenja sveta, tudi od njegovih, ne vem, religioznih občutkov ali neobčutkov. Ne. Tukaj bi rekla, ta junak spet na nek način autobiografski, ta konec nekako opisuje eno trenutno spoznanje, do katerega sem sama enkrat prišla, pa ne vem več, če je čist držalo, ampak me je globoko zaznavalo. Zdaj to je čist preveč skrivnostno, ne? Ampak dobro. Ja, knjiga je pač take narave. Ja. Zdi se mi, da je tudi ujela duh časa, ne? Ko je kolesarstvo postalo zelo priljubljeno v Sloveniji in glavno onako poleg tega, da je pisatelj je kolesar. Ja, to mi je eden od študentov rekel, ker zmeraj pripovedujem zgodbo, dejstvo, ne, o francoskem avtorju Chateaubriandu, ki je prišel s knjigo Geni krščanstva, takrat, ko je Napoleon podpisal konkordat s papežem. Pa mi je rekel, ki je slišal, da pišem knjigo o kolesarju, to je pa tako kot Chateaubriand, ki je napisal knjigo o krščanstvu, ne, v takem oportunem trenutku. Ja, jaz moram reči, da morda, ne, duh časa sem tukaj po sreči ujela, ampak jaz te tekste tako dolgo nosim vse, pa jih tako dolgo pišem v resnici, da bi rekla, morda je ta knjiga vizionarska v tem pogledu. Ja, redko kdaj se zgodi tudi, da sama podoba knjige ali pa naslovnice tako zelo ujame duh zgodbe, vsaj sama tako čutim. Ja. No, tega vprašanja sem vesela. Ne? Na naslovnici je pod temi lepo narisanimi borovničkami ena fotografija moje bodoče snahe, mislim, da lahko rečem, Klare Ravnikar, ki res dela čudovite slike iz narave in mislim, da sva se tukaj ujeli na enem takem umetniškem področju. Ja. Kaj pa še sicer umetniški, da polni vašo dušo, zato da lahko potem kot pisateljica dajete nam? Ja. Jaz imam pravzaprav od umetnosti najrajši tisto, ki se ji nekako kot ustvarjalec žal ne bom mogla nikoli približati, to je glasba. Zdaj pri
kakšnem packanju slikarskem, ne, si še lahko amater v glasbi, tukaj ni prostora v klasični glasbi, moraš biti ponižen poslušalec. In mislim, da mi to dejansko tudi ta ponižnost ali pa to strahospoštovanje, ki ga imam do enih virtuoznih glasbenikov, do ene čudovite glasbe, mi veliko pomeni, no, v življenju. Me postavi na neko, v neko razpoloženje, pa tudi na neko mesto, da se sam tudi trudiš na svojem področju. Ampak tudi vašemu pisanju bi pa lahko rekli virtuoznost, ne? Hvala, kaj ni reče. No, hočem reči, ne, da se trudim verjetno včasih tudi pod navdihom teh, ki se seveda še bistveno bolj trudijo na področju glasbe. Ja. V knjigi je tudi veliko dialogov, ko pišete, slišite like romana. Ja, tako bom rekla, ne, seveda se vsebina je vendarle prvo, ne, veš, kaj naj bi se ti junaki pogovarjali, ampak jaz si včasih skušam, ko pišem dialog, stvar povedati tako poljubljansko, bolj v narečju, ne, se ni nujno, da jo potem tako zapišeš, ampak če zveni recimo z minimalnimi odmiki dokaj naravno, če jo pogorensk povem, ne, potem se mi zdi, da je to primerno za dialog. Če gre seveda za tak dialog, se to ne paše, ne sodi v vsako knjigo. Ne? Ampak v to, ki skuša biti iz domačih krajev, pa do neke mere realistična, se mi zdi, da nekako ta način sodi. In ob zaključku tega pogovora se vam zdi, da bi bilo dobro še kaj povedati o romanu Ženska s srebrnim očesom, da bi bilo ravno dovolj, pa ne preveč. Torej, to je zgodba o možaku približno mojih let, ime mu je Emil. Morda povem, da mu je bilo sprva ime Daniel, pa je bil prekrščen, da se ne bi tepu za ime z junakom Jančarjevega romana, to je bila čist moja osebna odločitev, za hecijo povem, tukaj to je bolj tisto zanimivost. Ne? No, ta moj junak gre na kolesarski izlet, pride na prelaz, prenočuje v domu in tam potem doživi ob eni naravni nesreči, no, pač globljo človeško izkušnjo. Zdaj se samo ponuja vprašanje, kako poimenujete svoje junake oziroma kako jim zbirate imena? Zakaj bi bil Daniel, torej, postavil Emil? Ja. V bistvu sem iskala ime, ki ima prijetno pomanjševalnico. Daniel, Dani, ne, se mi je zdel prijetno, potem sem pa iskala novo ime in se mi je še lepš posrečil, saj upam, Emil, ki ga mama in druge ženske, ki ga imajo rade, kličejo Mili. Ja. Ja, ravno to sem želela reči, ne, da se čuti tudi ljubezen tega junaka do žensk v svojem življenju. Ja, to pa mislim, da je, no, prej ste me vprašalo o očetu, ta navezanost in spoštljiva navezanost pravzaprav na ženske je pa nekaj, kar sem lahko pri očetu res občudvala in v tem smislu je pa to na nek način tudi verjetno odmev tega. In jaz nam vsem skupaj želim spoštljive navezanosti na literaturo. Hvala, ker ste obogatili slovensko literaturo še z enim romanom. Pa čakamo naslednjega. Ali mislite, da ta lahko dobi nadaljevanje, ali vas kličejo povsem druge zgodbe? Kličejo me povsem druge zgodbe. Spet nekaj mal daljšega. Pa mal bolj zgodovinskega. No? Pa narediva tu piko in najlepša hvala, da sem hvala, Bernarda, za pogovor. Hvala. Beletrina. Uživo.